Matic Leva je začel igrati. Pozdravljeni, dober večer. Pozdrav, Miha. Hello, dober večer. Takon. Nisi drugi, tretji si. Hello, Aljaš. Pozdravljen. Kaj dogaja? Kaj to se reče, kaj dogaja? Ne. Klemen, hello, Denis. Tetriad, fuck, ljudje, ker prihajajo v stream, Martin, Kristjan, Haplex? Zakaj me to spominja, kot da bi to bilo ime nekega algoritma, Haplex? Ne vem. Ninja Hyper, what, ljudje, ker prihajajo. Gamerit, to me spominja tako, da bi kamen bil. A verjetno je gamer YouTube mišljeno, ampak od zdaj naprej, cool gamer YouTube, klicate mu Gamerit, ok? To je to, Gamerit se zdaj naprej. Žan, Bine, Maj, zdravo. Hasan Basič, Melvin, res z dvojnim vem se pišeš. Martin, kaj končno? Streamam končno? Ja, kakih 14 dni menda nisem streamal, no? Ali pa vsaj en teden, kaj te zvem. Matic Stric, zdravo, oj. Gold Killer! Kdaj je Minecraft? Ne bo Minecrafta. Jaz bom rekel tak, ne bo Minecrafta še vsaj kakaj 3 mesece, ne? Po pa načutem počasem eno računalnik, po pa mogoče bo kaj. Za enkrat pa mislim, da bomo kar na Faktorijo ostali. Faktorijo to, kaj zašpilam. Ravno kar. Melvin, zakaj nisem streamal stanovanja? Zaradi tega, ker mi YouTube aplikacija na mobitelu, ko začnem streamat, neha streamat, mislim pač, neko napako javi, pač ne more, ne vem točno kaka napaka je, samo pač javi napako, da ne more streamat. In to je to. Tak da, pač ja. Zaradi tega nisem streamal stanovanja. Nekot bi mogel tudi kak iz mobitela, prek Wi-Fi-ja streamat na računalnik, po pa v OBS-u ta stream pobrat, pa naprej poslat. Ker to sem že delal enkrat, ker enkrat sem hotel streamat igro, ki bi igral na mobitelu, prek OBS-a, pa pol naprej na YouTube. Pa vem, da se to da, pa mislim, da se da tudi streamat tak prek Wi-Fi-ja, samo še nikoli nisem, mislim, pozabil sem, no, kako se to dela. Enkrat, ko sem zelo čas, bom pač, bo, ok? Jaz rečem, če je nekaj vredno, pol se splača počakati. Ninja bi bil moderator. Ne. Imam Muffina za moderatorja, plus tega, moj chat ni ta hudo slab, da bi rabil za moderatorja. Razen, če imaš kako posebno idejo za chat. Če imaš kako posebno idejo za chat, povej. Ne vem, napiši mi, kaj te vem, YouTube, napiši mi, ne vem, mail, karkoli. Ali pa tu v chat povej. Pa če imaš kako idejo, pa če se mi vredna, pa če se mi bo zdela dobra, pač, ja, boš moderator. Ampak, ker tak, pač ne rabim ga, no, čisto tak. SS pravi, če se da, če se s Paypalom ne gre suporta chata. Kako to misliš, da bi, ne vem, jaz ne toliko uporabljam tega YouTube chata, tada ne vem. Misliš super chat ali kaj tajega? Daj da vidimo, če lahko sam sebi 1 euro pošlem. Ok, 1 euro. Buy and send, kaj pa... Čekaj, kaj pa, kjeri message pa je? Ok, jero napisat message. To je... Super message, ok? Pa gremo poslat za ta message za recimo 1 euro. Buy and send. Zdaj pa da vidimo. Čeprav jaz imam povezan svoj PayPal na Google račun. Zdaj čist možno je, da men se bo dalo poslati to. Nightbota, tako on to pa je dobra ideja. Nightbot pa, ja, ni slaba ideja. Jaz vidim... Ninja, grem igrat. Samo to sem mogel probat. Tu, na računalniku, sem probal super chat poslati,
pa tisto okno, kjer je bilo prej gumb, da plačam, je zdaj sivo. In imam chat tak samo čez zgornjo polovico zaslona. Kaj te zvem, neki bug imajo, whatever. Lol, niti tipkat ne morem več sporočila, tato bi mogo dejansko reloadat. Chat, ok, 22 ljudi je že? What? Šment? Ok. nič, gremo igrat. Igramo Factorio. To je v bistvu, rečemo, Feed the Beast na steroidih, ok? Čeprav ne vem zakaj zdaj les kopem, ker mislim, da lesa ne narabim. Mislim, da naš... Glejte, jaz Factorio ne znam tako ful dobro igrat. Mislim, ne ful dobro, sploh ne znam igrat. Ampak mislim, da prvo bomo rabili kol. Pol bomo pa rabili... map je M. Tu je copper, copper, coal, iron, torej moramo dol it. To je stone, torej dol moramo it. Aha, sem moramo it, ok. V bistvu je tako, da bi bil Feed the Beast, torej full machine, full nekih tovarn pa tega, samo da še bolj konkretno kot pa Feed the Beast. Tak. Razlaga pa domače. Razlaga nekoga, ki je igral Factorio mogoče 3 ure v svojem življenju vse skupaj. Ampak to je trenutno edina igra, ki jo laufam, lahko za enkrat tak glatko na 6 FPS-a. Ja. Čekaj, kaj, to je mining drill? To pa je stone furnace. Ok, čekajte malo. Torej, jaz moram v bistvu postaviti tule. Mining drill? Pa mislim, da tu nekje... Tu nekje mu stone furnace postavili, zdaj pa moram tak mislim narediti, ne? Ok. In ta stvar bo zdaj tu dropala iron ore, ki ga imam nekje v inventorju, ki ga sploh ne znam odpreti. Kako se inventorje odpre, šment, vreje, kakorkoli. In pol mislim, da če damo to... tak? Wait, oh no no. Nevermind, sem se že spomnil, tu še moramo kola malo nabrat. What, zakaj to stone? Aha, tu je kol, ok. Zdaj pa jaz nijem blagi vezak se tu vklopi. What, zakaj to tak počasi? Jaz sem vedno, ko sto igra bilo ful hitro. Mockingblade, to je tudi multiplayer, ja. Koliko vem. Mislim, nekoliko vem, ziher je multiplayer, ker sem že igral multiplayer. Prvo moram ugotoviti par bližnic. Ker sem mi pozval, kaj se je tu inventorja. Torej, mislim, da je Q ali nekaj tajega. Ne, zdaj sem pa miško predstavo. Vreje, crafting. Prvo, kar rabimo, je... to. Kar rabimo? Stone furnace... Ok, to. Kaj robim? Če pa to imam? Ok. Ki pa se zdaj ta stvar pojavila? What? Ok, ja, vredo je. Smo že pogruntali. Pet smo ga že nakopali, 6, 7. Denis, če mi igral Satisfactory, Denis sprašuje. Ja, mislim... koliko je en friend sprobal, še ful ni špil neki... dober pa kompleksen. Zaradi tega še pač ga ne bom igral. Ampak v prihodnosti pa... Ja, why not? Ok, mislim še eseno jaz kamen rabo. In kamen sem tu nekje vijel, ne? Jep, to je stone. To bi se mogoče splačalo še nabrat. Takon, ok, se vidimo čez 10 minut. Mislim, da je... Opa, aha, autosevalo je.
Mislim, da je naš prvi cilj, da postavimo še en mining drill tukaj na kol, da še kol avtomatsko proizvajamo, potem se pa samo expandamo, čim več železa naberemo. Menda. Koliko je zdaj tu to? Aha, železo rabimo samo v bistvu. Stone furnace, pa stone furnace naravim zaenkrat, whatever. Tako... Iron plate, koliko pa rabimo iron plate-o? What, 9, okej, okay. Gremo še sami kopat iron. Why not? Denis, finta v tem, da je Satisfactory podoben tej igre, zaradi tega, ker Factorija že obstaja od leta 2013, če se ne motim, Satisfactory je pa kaj eno, dve leti stara. Da v bistvu je bil prvo Factorijo, pol pa Satisfactory. Ok, še malo pa lahko prvi mining drill dobili. Tako, in pol mislim, da vseeno boljše, če si prvo to skreftamo. In pol... naredimo tako. Aha, pa fuel še moramo dati noter. Oh, right. Tako. In zdaj naslednji mining drill, ki bo, ga porabimo zato, da lahko začnemo coal proizvati. Ninja, sem dober v matematiki, zelo. Ne vem, mislim, dober v matematiki je tako relativno, pač. Mislim, znam boljšo matematiko kot povprečen človek. Ne bom pa rekel, da se znam primerjati s tistimi, ki so študirali matematiko, to pa ne. Tako. Dajmo še sami to kopat. Ker to ti burner mining drilli so ful počasni. To zdaj? Yes! Lahko še en burner mining drill naredim, da bomo še več irona dobili. Mislim, da lahko samo zdaj iron šopam, samo iron, iron, iron. Lol, tu šam les. Ok, whatever. Kaj bo pol naprej delamo? Se ne vem, kaj bi pol naprej delali. To je Steam Engine. To pa rabimo tudi neki circuite, pa to, wow, to nič pa ne vem. To nič ne vem, kaj bi se lahko dejansko začeli. Combat ne rabimo. Bi se pa lahko probali belt narediti, ok? Dajmo belt narediti. Zakaj ne? Glede na to Factorijo, pač... Ne, moramo zgrešiti z belti, ne. Ok. Kaj se to zelo avtomatsko noter, devole? Njup. Kaj ba? Kaj rabim insertere, ali kaj tisto sranje? Burner inserter. Right. Prva automatizacija! Ok, nice. A ja, samo fuela nija več. Dobro. Upam, da ni problem, da je noč. Tu biš lahko naredili en... Kaj ga lahko naredimo? Ne moramo. Kamno nija dovolj.
kakšen Blade Rider, lahko šel old school Runescape. Ne vem, če sem pripravljen igrati. Ne vem, če sem pripravljen RPG-je igrati. Čisto tak, enostavno povejeno. Ok, that's good. Pa še enega moramo za stol narediti. Pozor, se neka kola prines, ne? Na, tu imaš les, vredi je. Papa je les. Malo je premalo, en furnace se mi zdi. Še rabimo kamen. Mate, raj te. Hello. Pozdravljen, dobro večer. A je ta igrica zaplačat? Martin, igra je zaplačat? Imaš demo, ki se lahko dol za stojn potegneš. Pa vse to, kaj vidiš, da zdaj jaz tu delam, je v demo to noter. Tako lahko pač demo igraš, ne vem, 5 ur minimalno. Prejem ti pač zmanjka kontenta. Tako je tudi demo ful cool. Je pa drugače za 27 evrov zaplačat. Jaz sem si vgli danes kupo, ker sem tako vejo, da je dobra, ker sem tako in tako vejo, da bom hotel igrati. In sem pač... Je kupo. Ok, torej furnace. Torej burner mining drill se nam pač zabija nazaj. In zdaj jaz ne vem, kako to rešiti. Verjetno tak. A ne? Pol verjetno z dvema inserterjama. Predvidevam. Predvidevam. Pa z par belti, he? Samo to ni najbolj... Oh, god. Jaz, na. Ok, to se moram še toliko stvari naučiti, kak pa kaj delati, ne, da je to neverjetno. Ker to zdaj tudi ni dobro. Lahko jaz tu... Ne morem vzeti itemo dol, ne? Zakaj ne z transport belta avtomatsko dol padajo? Groza. Okej. Cool! Okej, torej zdaj, ko se bojo nabirali gor. Okej, super, se vrejo. Odlično. Samo tu še moram dati en... Conveyor belt, tak. To mi je danesko všeč, mogoče... Da ne, ajte mi dol z conveyor belta padejo, pa da se nabirajo gor na conveyor belti. To mi je po mojem cool. Ice pravi, da sem ga blokiral na Steamu. En pravi, da sem ga blokiral, zaradi tega, ker sem hacklni račun. Zakaj pa to nadela? Mislim, koliko poznam faktorje, bi tu zdaj rekel, da ne more dobiti tega, ne? Ne pa, da nas ono ne bi delalo. Right, ok, nabirajo se stvari noter. To je to. Ok, very good. Ok, sem že pogruntal. V bistvu lahko tudi v furnace tako noter avtomatsko šopal. Nice. We got it. Samo nekaj leče moram najdeti. Koliko stane še en... Aha, nimam dovolj gira, vrejo.
Šmen, zdaj mi pa lesa zmanjkuje. Mislim, ne lesa, premoga. Ni panike. Automatizacija na pomoč. Tak, in zdaj bo to, bo delalo, ne? In zdaj bo noter v tisti čez davo. Yes, nice. Very good. Ok, sorry, malo sem na chat pozabil. Martin, cilj igre je samo pač, da spraviš raketo v vesolje. To je cilj igre. Ampak da lahko to narediš, moraš ful stvari automatizirati. En pravi, da naj postavim dva minera na kol enega proti drugom, da se nabira kol v neskončnost. Res, to deluje! Aha, in pol ta fida temu noter, ne? In ta fida temu, okej. Problem solved. Pač seveda moramo pol tem tule ven jemati kol. Ampak dobro, whatever. Vreve je, super. Nice, to bo dober trik. Ok. Hvala, Luka. Zdravo, takon. Nekaj se ti za Nightbota pravo, ne? Pač, si bil ti? Ali sem zamešal s kom? Ajde, kamen šrajim. A do 50 gre samo. Kako pa naredim tu? Ok, torej... Nightbot. Pa lahko naredim mod Nightbota. Čeprav, ok. Pustimo zdaj enkrat Nightbota. Zdaj ga tak nem delal. Opa, zdaj sem si pa chat ugasnil. Samo trenutek, da ga dobim gor nazaj. Mobitel. Prosim. Igraj se lepo z mano. Vidim tem, da sem kliknil po nesreči, pa sem se stravo zagnal. Pol sem pa hotel stravo minimirati, pa sem se še po nesreči zagnal telefon. Ok. Tako. Samo še malo. In... Cool. Chat imamo nazaj. Hello, hello! Dobro. Te pa mogoče samo dajte zdaj predlog, kaj bi sploh radi videli v chatbotu. Torej, ok. En je predlagal speke. Dejansko dobra ideja, mi je všeč. Torej, da bi lahko oni napisal komando, ne vem, speks ali pa nekaj, pa vam pove moje speke, oziroma speke mojega računalnika, ne? Še kaj druge ideje. Playlist, ok, za playlisto sicer ne vem, kako je to integrirano, ker trenutno imam kar playlisto z YouTube-a, pač Celtic Music, pa to pač, ker nekaj sem dol cukno. Gremo probat 4-way, to me ful zanima, kako 4-way za kolom deluje. Torej, ta gre v tega, to ti bo šel gor. Torej, kaj, tak? Tak. Tako. In potem damo tu noter en kol. To ti da naslednjemu, to ti da onemu, to ti da onemu, kak dobro.
Ok. Vse na aparatu naredijo neki overflow protection. Da če se bo vsakemu nabralo več kot 50 kola. Ker tu lahko zdaj 200 kola shranim, kar je dokaj dosti, ajde. Bojmo pošteni. 50 kola je prek za dosti. Mislim 200 kola je kar dosti, no, za enkrat. Game, ok, game, torej kateri špil igramo. To zdaj ni neki hudo pomembno, je tako pomembno. Glede na to, da pač me lahko vprašate, pa vam povem, kaki špil je. Ok, tak, zdaj imamo, mislim, da totega Irona imamo zaenkrat nekaj, no bom rekel, nekaj. Teda verjetno lahko začnemo mi z naslednjo stopnjo. Pa začnemo delati Steam Engine, pač po mojem zahteva od mene, da naredim Steam Engine, he? Čeprav imam blage veze, kak se to dela, pa kaj se dela s tem. Wow, ok. Po mojem moram vodo dati, ne? Consume steam to create electrical energy. Neko vodo rabimo po mojem. No, pa rabimo preveč gledati, koliko vode je, he? Je to najbližja voda bila? Ja, to je dokaj najbližja voda, ok. Ok. Torej, kaj zdaj rabiš? Moram neki pump dati ali pa karkoli? I don't know. Pipe to ground, ne? Pipe? Mogoče mogli prvo boiler postaviti, ne? Ok. Burns fuel to heat fluids. Zdaj ne vem, v kjero smer moram to brniti. Aha, tam sta inputa. Tam pa je output, ok. In rabi gorivo, ki ga bo dobil, ker še ga nimam. Pa neko to moramo tudi narediti, po moje neke cevi ali pa nekaj. A, glej, offshore pump. To je to, rabimo pa samo... kaj rabimo, kaj je to? Nekaj takega, to, copper rabimo. What, kiti copper je, copper je pa tam zgoraj, oh god. Ok, torej moramo še razširiti moramo svojo proizvodnjo. Itak. Mislim, da nimam jaz koncepta, kak veliki scale more biti, koliko vsega rabimo. Po mojem ne, no. We need more power. Uptime. Kaj bi uptime povedal? Uptime pove... Kako dolgo že streamam, verjetno, ne? Zdaj pa končno neka kola. Hehe, svetovno. Ajde, še dva rabim, tako. Pa stovna zaenkrat narabimo, whatever. Ker tu vidim, da se mi je že vse skup ustavilo. Ti dobiš 50, ti dobiš 50, ti dobiš 50. Samo delajte, ti dobiš 50. Ti dobiš malo manj kot 50. Tak, evo ga. Aha. Torej vidim, da 3 furnace so zaenkrat dovolj, koliko imamo proizvodnje. Joj, to je že tudi skoraj polno bilo. Vrja, torej ravno koliko? 1, 2, 3, 4, 5. Tako, še par beltov. 3 inserterje. Pol rabimo 1, 2, 3 stone furnace, tako. Razširimo toto našo proizvodnjo. Zatem. Dobro, ta še nima zdaj... Sploh energije, v redu. Mi rabimo še več kola. Koliko kola se to rabi, to ne morem verjetno.
Oba, to pa ne moram več niti postaviti. Zakaj pa ne? A je, ker sem predaleč. Ok. We need more coal. Ok, voda je infinite, to me je jasno, ja. To me je jasno, pump, heater pa boiler. Ja, to sem tudi pogruntal, ja. A je heater še rajim, ki pa heater je? Heater, to je, so neke osnovne stvari, ok. To me je jasno, offshore pump je, da črpam, ne? Zdaj, da rajim heater. Ker boiler zagreje, ne? Pa naredi iz vode paro, steam engine pa pol dejansko porablja to paro. Po mojem je to vse, kar rabimo. Tak na oko, bomo pa videli. Mislim, zdaj govorim tako, da vem dejansko, ne? Pa nekaj malega imamo, ok. Koliko zdaj, 1, 2, 3, še malo več bi rabili, da bi bil čisto zadovoljen, ampak gre. Gremo gor na kolo postaviti, 1, 2, 3, 4, še en inserter. Tako. Kje bo to postavili? Tukaj, najbližje, verjetno, ne? Ok, 1, 2, 3. A, ne. A, lahko še postavim enega. Tota razdalja me vedno dobi, ne. Joj, jaz pa ne rabim konver, belta, zdaj mi je kuma kapila. Ga rabim? Ja, ga rabim, ne. Jaz bi lahko verjetno to tak naredil. Tak. Kako se spok inventorje odpre? To je technologies, na kuji ni. To je kills. To je neki H, to je G. Groza. Kje ti imate... Karkoli. Controls. Inventory. Open character screen. A ja, tu na levej strani imam inventor, jaz sem slep. Hvala. Ja, ok. Luka, to mi je vse jasno. To mi je bilo jasno, ker ko sem videl... Torej, kaj hočeš reči, da lahko to brez inserta naredim. Pač, ok, sorry, skače me v misli. Jasno mi je bilo, da rabim elektriko. Ker vidim, da je tule en electric mining drill in verjetno, ker je electric, rajem elektriko in predvsem na Steam Engine mi proizvaja elektriko, tako da ja. To mi je bilo dokaj jasno. Zdaj pa da vidim, če to dela. Dela, okej. Stolno, še nekaj novega zanučo. Cool, okej. Čop. Proizvajajte mi koper. Electric mining drill. Zakaj sem zdaj naredil prvo electric mining drill, če še ga ne rabim? Groza. Vreva je. Tak sem hudo bil vesel, da ga lahko naredim. Da sem ga kar naredil. Zdaj imamo pa to. Pa ko gremo dol po... Kje je še kaj irona? Ajde, na, tu imaš. Polno energije. Samo proizvajajte mi železo. A, to bo gre več kot 100 lahko. Jaz mislim, da se pri 50 ostavilo. A, ne, ker lavre je samo do 100. Ok, samo do 100 lavre. Kako se odločijo, dokot gre? To je v Minecraftu dosti bolj normalno, pač...
gre do 64, pa to to, ali, no ja, ali pa manj, se v Minecraftu tudi kar tak nekot, malo tak se odločijo. Ah, okej. Okej. To pač kar prezvaja vodo, dobro. Še malo mi kaj... Lako nekaj cevina redmo, ne? Ah, okej. Tako. Še par jih rabimo. Je to to zdaj? Pa nekaj je naredilo, po mojem. Ki pa zdaj tu input? Po mojem nima veze, he? Samo, da vidim, če sem to prav povezal. Sem prav povezal. Good, good. Grem dol po kol. Jep, stavili so vse, ker je, ker so polni. Hej, Nec. Mi danes smo se že videla. Drugač nisi dosti zamudil, če se zdaj komaj prišel. Začel sem ga ob 8:30 tam nekje. Mislim na minuto do 8:30. S tem mi moram nekaj narediti. Torej, nekot hočem jaz... ...dobiti nazaj? Kako bi to naredil? Hočem, da so vedno polni? Pa hočem, da se nikoli ne zafila, torej da se tisto, kaj imam viška, da v čest noter. Je to možno? Ok, gremo to probat. Gremo probat, bomo videli, kako se bo to izšlo. Naredili ćemo enega čisto vadnega. Ga bomo brli v to smer. Ja, pa še inserter imamo. In za inserter pa tudi rabimo energijo. Aaaa, groza. Je zdaj to to? Ker to mislim, da karkoli bo viška prezvedlo, ker to je grozno. To ven pobira, jaz tega res ne rad ven pobiral, pač okej. Za zaj je vredo. Ampak, to zdaj moramo nekaj zmisliti. Ali kar preskočim to fazo, pa pač pozabim, da sem imel kaj takega, pa rem kar na električno, pa rečem, vrej, jaz se ko imel električnega. Alright. Zredi je, ker za to damo v čest, pa rabimo tudi inserter. Ok, kaj pač je to naredimo? To zdaj malo eksperimentiram, pač, ker ne vem, kak bi to naredilo tak, drugač. To bi pa šlo tak, ne? Pač, sam sebe polni. Samo to se nema kaj dosti nabralo tu gor. Ok, ne vem. Kakorkoli, ker zdajmo tak in tak električnega dobili. Koliko imamo kaj? Kola imamo celi kup. Gremo gor, tu nekje pri vodi smo. Vržimo to sem noter. Je zato to? To je Steam Engine. Ajde, mislim, da je to to. Kar meni, če mi tu neki... ...pol naredimo. Pa lesa rabimo. Joj, lesa nijamo. Les moramo ročno sekati, da lahko kako automatsko nabiram. Martin, so nekaj pošasti. Ampak, koliko vem, dokler jih ne diraš, ni panike. Ok, da vidim, kako to deluje. To se zdaj ful učimo. Okej. Torej, spelati hočemo recimo sem dol. Okej.
Torej, predaleč smo bili. Tako. Kaj to se dejansko tako dela? Ali to se jaz ful čaram? Tak. Gremo tega podred. Pa vidim, da se ful nič na beltih nabira, tako da tisto z belti je bilo kar nekaj. Okej. Okay. To lahko kar tak prek položimo. Tako. What? Dela! Yes! Okej, okay, ful intuitivna igra je. Dejansko je... Ni težko skapirati, no. Kar mi je všeč. Lol, inserter še rabimo. In to lahko naredimo electric inserter, ne? Yes, lahko naredimo. Okej. Okay. Yes, in ker je v range-u... lahko kar začne delat. Ok. I like that. Ok, pa mislim, da je dovolj hiter, da bom lahko tudi... Da bo pravočasno jemal... Bo ali ne bo? Bo dovolj hiter? Ali se bo nabiralo? Ne, nabiralo se bo, ne? Ja, itak da se nabira. Šment! Okej. Okay. Kako lahko to preprečimo? Razen tega, da pač naredim še en inserter. Lahko tak naredimo, I guess. Ni pa v range-u. Oh god, zdaj bom pa štepal tote electric pole kar naprej. Ok, špila zdaj. Špila, ok. Kaj me zdaj tote burner mining drilli koristijo? Mi koristijo, kaj? Okay? Aha, in pravi, da nek kol napelam do bojlera, pa imamo avtomatizirano. Okej. Okay. Tudi lahko. Mislim, itak da ja. Mislim, da to point. Zdaj imam pa ful kola naenkrat, ful preč kola. Mislim, da bom reči iz tega vem zel. Hoba. Hobala. Sam veš, ki je to gorta. Če tak dauč. Kaj to ni druge opcije? En se heca, da sem 36 minutah prišel v stopnju, ko uporabljaš elektriko. Ja, vem. Prvič igram. Luka, je kakva opcija, da jaz napelam kol sem brez da naredim cel kup, oh god, jaz sem jih pa 77 skrefto. Pa dobro, takih morabo, whatever. Kaj se tukaj kaj dogaja, aha, to se je našopalo. Zaradi ja, ker to bi tako lahko boljši naredil. Zaradi ja, ker bi lahko furnace direktno pri njih postavil poleg. Ostajajo električni furnace. Ali moram to raziskati? Kaj tool belt je? Ok. Furnace. What?
Kaj je to? Aha. To pa zdaj nič ne vem, kaj gledam sploh. Ok, Luka, daj povej mi. Rok, bom igral Total War. Ideja je, da igram ta novi kitajski Total War, ko prije ven. Kaj radim ta za ta automation? Cost to? Oh, what? 80 science packa rabim? Kako to dobim? Aha, ok. Ni tako crazy. Ja, še za enkrat naredim čist navadni stone furnace. Oh god, lahko vas to prekličem? Aha, lahko prekličem, okej. Vrejo. Sem še onapelali enkrat v prilike elektriko, samo zdaj trenutno naj mi še to kar proizvaja. Okej. Koliko rajim za en science pack? 3 rajim, what? Čakaj malo. Aha, v bistvu sem s koperom omejen. Mi se rabimo 80 koperja. Česa mi manjka? Koper verjetno, ne? Ok. Kaj se kaj z našim koper productionom dogaja? Va, to je tako zanimivo. Stavilo se je zaradi tega, ker so furnace polni. Pomeni, da lahko mi naredimo cel kup science packo. Jo, traja pa tudi celo večnost, da jih naredim. Pa je to pravi način? Po moje ime, ali ne? Samo to me še zanima. Jaz sem naredil tu zdaj... Oh god. Ok. Naredi prvo to. To te mining drille. Ker bi rad naredil... Zanima me, če je outputa na... enem tajlu ali na dveh tajlih, ker če na dveh tajlih pol lahko v bistvu imam dva furnace, ali pa direktno v furnace feedam, ali pa nekaj, izboljšam pač. Ah, če pa right kliknem, jih pa imam pet na enkrat. Ok, to te bližnice se moram naučiti, ker to je ful uporabno. Neh. Tak bom postavil, tak. Tako. Pol pa nekaj smo rekli furnace. Pa je en furnace dovolj, gremo pogledati, gremo probati, whatever. Bo vidim, če se bo začelo nabirati, pol vem, da rabimo dva. Če bo pa pohendalo, pol pa vem, da je dovolj, če damo... Če imamo samo enega. Ne vem pa kam narejo, če bo en furnace premalo. Lahko to neko distributiram v dva furnace ali kak. Luka, glih temu se poskušam izogniti. Nočem tutorialo gledati. Pač vem, da pač pogledaš tutorial pa to. Ampak ni tako zabavno. Ko pa če sam gruntaš stvari. In verjetno bom mogel za določeno stvar pogledati pač tutorial. Ampak res rad sam na grunta.
Kul, cool. To še nam pa zdaj stone proizvaja, ne? Yep. Tu so še neki upgrade-i, nice. Oh god, res to vse na tla dropne? A ne, samo enih parih dropne, okej. Okay. Okej, okay, kola je že celi kup. ...1200 ga imam. Zakaj že rabimo kol? V bistvu lahko s tem to automatiziramo, ne? Torej, v bistvu damo... Naredimo še par in... Gremo tudi par insertor naredit. Pet jih naredimo, evo ga. Samo jih vse na enkrat skrafta, kar pa mogoče... ...ni najboljše. Dobro, vreje. Že imamo. Tako. Potem še pa rabimo... ...iron chest. Ajde. Tako. Wow. Okej, vredo. Si bom... Bom, okej? Okay? Nemam ravno kar. Je to to? Zaenkrat bomo tako automatizirali. Good. Zakaj bo to nadela? Ali ne moraš insertat noter v boiler? Ali moraš skirat druge strani insertat? Luka, veš to? S 23 ljudi je padal na 14. Itak ja, Denis, vem. Pa ni pipa v napoto. Ni pipa v napoto. Če pa je... je ni napoto. Ali mogo tu, ali kaj? Tak, nared. Tako. Ali ker je iron chest, pa je to problem. Gremo gruntat. Njup. Lahko bi kakaj error message napisali, ali pa nekaj. Zakaj ona dela? Nope, še vedno ne. Dobro, vrebe. Našel pa nam ta kol noter, samo toliko, da ga imamo. Pa povežimo to nazaj. Evo ga. Good. Verjamem ti, da lahko insertam, ampak jaz res ne morem gotoviti, zakaj ne morem insertat. Ker pač... I don't know. Chest. Inserter, ki ima elektriko. Ne vem, okej. Okay. Kakorkoli, pustimo to, ni tako hudo pomembno. Važno je, da imamo za elektriko za enkrat. To smo rekli, da moramo preveriti, či... se nabira, jup, nabira se. Kar meni, da rabimo tu dva furnesa, ali pa... Čekajte, koliko science packa rabimo? Celi kup, ne? Kako bi zdaj to naredili? Lahko to z inserterji rešimo? Pa lahko, gremo... Ne vem, če je to najbolj optimalno, ampak zaenkrat je to edina rešitev, ki jo vidim. Lahko pa, da je kaka boljša.
rešitev, definitivno mora biti boljša rešitev. Tako. Joj, groza. Dejansko, lahko pa to naredim, ne? Ok. Seveda, te zanima fjula, dobro. Bom tak naredili. Pa neka kola še moram vzeti. Luka, ti mi pa zdaj povej, kaj rabim na naredim električni furnace. Ker to mislim, da mi je trenutno najbolj manjka. Kako mirna muzika je to? Pravi, da moramo vsaj 20 engine-o. Ja, vse bom, bom. Samo trenutno ne vem točno, na kakem scale-u moramo graditi, zaradi tega sploh ne vem. Sploh nič ne vem, pač. Se vidiš, da ne vem niti kak ne naredim. Nekaj električni furnace ali pa nekaj. Stavim, da verjetno tu production 2 ali nekaj. Ampak zdaj vidiš, že da imam problem, kak smeltati vse to, kaj proizvedem, tak da... Bom, I'm getting there, no. Ja, vem, da rajim sam spekel ful dosti. Vem, da hranim ful dosti, ampak... Ajde, gremo lep nared. Kaj ga verjetno tak in tak rabo. Opa, jaz sem pa ne sreči še lep preklicoval na prvhu vsega. Tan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 
tam se še vedno delajo stvari, verjetno je vse skup polno, itak da je, ok. To se nam bo kar stavilo vsake toliko časa. Ha, torej dansko se tak dela, torej jaz še vedno kol rabim. Hah, smisel, da lahko čim prej preklopil iz električnega na, mislim iz kola na elektriko, pa pač imel samo elektriko vse prisotne palama. Ok, v redu. Žibil nam 15 furnesov. Ok, pa tudi to bomo mogli malo bolj stran premakniti. Ker moram prvo kot prvo kol noter davati. Kako to sploh narediš? Kako sploh narediš to, da daš lahko kol in iron noter? Pa še ven jemneš stvari. Zanimivo. Samo zabavno mi je gledat, kak se to dela. Če ni drugo, mi je ful zabavno gledat. Pa znam, kaj mi je to čisto tak eksploracija. 8 rabo, ne? Torej še 1, 2, 3, 4, 5, tako. Pa bomo lahko šli raziskat. Pač jaz sem je, da verjetno ful neoptimalno špilam. Ok, kako pa to zdaj raziščem? To zihr v lebi narejem, ne? Gremo lep postaviti. Pa le pravi verjetno elektriko, tako da dajmo ga tu spoj postaviti. Pač nekje. Tu, whatever, evo ga. Tu ga bomo postavili. What?
Ja, right, kako to raziščem? Please. A! Torej tisto kao rumeno, tisto lahko raziščemo, tisto kao pa rdečo pa sploh še raziskat ne moramo. Ok, to avtomatsko zdaj raziščemo. Ok. Zakaj tega ne morem? Ali sem to že raziskal? To sem že raziskal. Pa gremo nekaj raziskat. Ah, desno zgoraj se raziskuje tista stvar. Alright, ko kliknem... Ah, ok, I get it. Že štekam. Yes, pogrunda sem. To je tako svetovno. Gli zaradi tega naučim zdaj na začetku gledati tutorialov, ker mi je vse pač raziskovanje in mi je ful dobro. Pač, tisti, ko pa vete, kaj se dogaja, pa ste verjetno tak... Daj no. Žal. Meni je ful cool. Glih na pravem mesto sem tudi pol postavil. Tako. Tak nekot, ne? Pa tak nekot. Pa tak nekot. Ok. Right. In pol, ko bom... Imel dovolj do tih električnih, oziroma je lahko kar naredimo. Tri, ajde. Bom imel dovolj furnace tudi. Ker zdaj vidim, da jih je dovolj. Verjetno kaj dva furnace na enega, oziroma... Tri je na dva? Ali pet na tri? Neko take verjetno razmerje, ne vem koliko je razmerje, pač... To se zdaj dejansko zmišljujem. Oh god, pa tu konver belto ne more napeljati. Nope. In smo ostali brez elektrike. Ja, groza. Živi in kamo delali v tem špilo. Poskušali bomo napeljati stvari tako, da špilajo. Tako. Ok. Ok. A, voilà. Zdaj ga pa gor obrnemo. Je zato to? Mislim, da je to to. Zdaj še moram pa samo elektriko napeljati. Ok. To je to. Imamo ga. Zdaj še pa samo kol napeljamo. Mislim, da mečemo noter. Nice. Ok. Legenda ljudje. Tako to dela, torej tu mi vržem noter science pack-e in to nam v bistvu pol researcha stvari. Right, ok, super, vedno več se učim, vedno več se učim. Ok, neka kola sem dobil, to lahko pomojem. Povečamo. Pa tudi kam drugam se lahko začnem to transportirati, ker conveyor belto imam dosti. Zdaj verjetno. Joj, muzika mi je zginila. Muzika, prij nazaj. Slow King začel sem igrati, ne vem, eno uro nazaj. Neko če moram splitter narediti, neko če moram razdeliti iz enega conveyor belta na dva, ampak za enkrat mislim, da če se sem napeljam, bo super. Tako. Hopala, zmanjkalo mi jih je. Kar vse naredimo. Ali mogoče ne, no.
Sorry. O, automation finished, dobro. Electronics. Kaj to zdaj avtomatsko dela? Ja, lep mi avtomatsko researcha, nice. Ok. Delajo vsi? Delajo vsi na polno. Kje sem stal s conveyor belti? Tukaj. Opala. Jo, ko se lahko reach poveča, je bilo legenda. Opala. Stari. To je muka s totimi električnimi. Pa še grdo zgleda. To zihar mora postaviti neki način, da podzemno napelam. Right. Je to to? To je to, ne? Delajo vsi lepo, vsi mi lepo kol nabirajo. Kol sem transportiral sem gor, pa sem gor. Tu ga bom pa lepo v česte noter devo. Neko tak, evo. Yes! Hehe. Pa mislim, da so trije dovolj, da pohendlajo, he? Zakaj ne bi automatiziral, da ti avtomatsko da tisto stvar za raziskanje drugih stvari? Ne vem, ker ne vem sploh, kaj misliš. Jaz samo vem, da tu z Electronics raziskujem. Ne vem, kako avtomatsko krefta te science packe. Vem, da se dajo, ne vem pa kak. Brez skrbi vidim, da v naslednjih par dni, po mojem, ful na viki preživel. Ugotoviti moram neki pametni način. Kak, kak noter v frne se dat kol, pa surovo rudo, pa ven pojemat na enkrat. Ker to je že vse polno, gled to. To se vse backupa. Okej. Okej. Houston, we have a problem. Jaz zna sam tega narediti on scale. Nikakor. Upa, elektricity ima malo premalo. Vem, da ja. Okej. Enih, koliko furnesov bi rabili tu? 12 furnesov nekje, ali pa 10 mogoče. Ghost Game je, v katerem jeziku ponavadi programiraš. Frontend developer sem. Frontend developer sem, kar pomeni, da programiram v TypeScriptu, pa v Sasu, pa v Dartu. Pa, dobro, vanila JavaScriptu, če že res morem. V C-Sharpu sem tudi ful programiral backend. Kotlin, sem kakaj mesec zadaj delal en projekt, ful dobro jezik. Pa Java, mislim, da bi prvo Java, potem pa smo to v Kotlin spremenili. Teda ja, te jezike recimo, da, mislim, največ delam v TypeScriptu, pa Sasu. To bi to, no, nekot. To mi vredno kaže, da... Da imam pare dovolj, ne? Torej bi vredno še več od tih engine rabo. Assembly machine! Nice, nisem vedel, da to obstaja.
Blaž, jezik za začetnike. Tu sem zdaj razdvojen, dejansko sem razdvojen. Po eni strani ti bi priporočal, kak je normalni jezik, recimo Kotlin, ali pa... Zdaj razmišljam, TypeScripta ti ne bi priporočal, ker ni nekega enostavnega načina, kako napisati TypeScript na svojem računalniku, pa ga pognat, brez da bi se to v JavaScript pretvorilo, pa je ti mogel vedeti, da se TypeScript v JavaScript pretvori, pa se pol izvaja, pač ni se direktno izvaja. Zaradi tega ti TypeScripta ne bi priporočal, pa v bistvu nasploh ti JavaScripta za začetnika ne bi priporočal. Ne bi ti priporočal Pythona. Python sam po sebi ni slab, pač jezik je. Ampak se mi zdi, da... Da ima sintakso toliko drugačno, da je kar nekaj, no. V bistvu sem razvojen med Kotlinom, C-Sharpom ali pa Haskellom. Me zanima kot eksperiment, kaj bi bilo, če bi se nekdo naučil programirati, torej da bi pač prvič, ko bi se začel učiti programirati, da bi se začel učiti programirati v funkcijskem jeziku. Ok, še en assembly machine, rajim. Blaž, če delate C-Sharpom, se mi zdi super. C-Sharp je super jezik, no. Nijem kaj reči. Microsoft... ima dobre jezike, no. Čisto tak, pač TypeScript... super. Nijem nekaj pritožb. En pravi, da z Java začel 10 let nazaj. Pa Java je ok, samo... Ko priješ druge jezike, vidiš... Koliko je zabruhat Java, no. Več... Čisto tak. To pa je long-handed inserter. Oh! To pa vem, to pa mislim, da vem, kaj je. Okej, okej. Groza, no. Glih tu, ko bi ga jaz postavil, ga ne more met. Okej, se zdaj to prav narejo? Sem prav narejo. In to bo razvedlo Science Pack. In ta Science Pack bo šopalo kar noter v tale Research Lab. To bi lahko jaz malo lepši naredil, ha? Dajmo to lepši naredi. Všeč me je, da če nekaj podreža, dobiš tisto stvar nazaj. Torej, tu bo, damo noter Iron Plate. Dobimo ven... To. In pol to feedamo naprej. V Research Lab. Right? Mislim, da bi to... Skoraj lahko bilo to, ne? Ja, torej tu damo noter 100 iron plate-a, damo tu noter 100 copper plate-a. In to bo naredilo 100 science pack-o. Okej. Nice. Zdaj, mi verjetno, če damo... te science pack-e v drugi lab, ne?
v drugi lep, bo pa ta lep lahko tudi researchal isto stvar, verjetno, ne? Pomenem, se to steka, ali ne? Zihar se to steka. Wow. Zombi pravi, da se uči Pythona. Ja, cool. Legenda. Po mojem, če se naučiš katerekoli jezika, če se nekaj naučiš, ti to pomaga. Ker mislim, da ni toliko pomemben jezik, zato ker ko obladaš en jezik, se da to zelo dobro prenesti še na druge jezike. What? Dejansko sem se jaz tule pod zapr in zdaj mogel kolom kol hojiti. Torej jezik sam po sebi ni tako pomemben. Pomembno je razmišljanje, da znaš programirati. To. In zaradi tega bi v bistvu jaz ful rad videl en eksperiment, ko bi se ljudje začeli učiti v funkcijskem jeziku. Zato, ker razmišljanje v funkcijskih jezikih je čist drugačno, kot pa v objektnih jezikih. In pač po mojem mnenju lažje delaš neke velike sisteme v funkcijskih jezikih s funkcijskim razmišljanjem, kot pa v objektnih jezikih. Moje mnenje, no, z prakse, čisto tak. To mora zdaj še nekaj odvajati v stran. Tako. En, dva, tri, štiri. To je 20, 30. Logistics 2, ampak jaz bi pa imel Automation 2. Ok, tudi zdaj nimajo dovolj tega. Zdaj pa moja ideja je bila, da jaz naredim tote long-handed inserterje in ti long-handed inserterje bi pa mogli po mojem z druge strani traka vstavljajo, ha? Zdajma jemljajo. Se jaz to prav razlagam? Ne jaz si prav razlagam, ne? Ne. Ja, ne? Ali samo... itak, okej, čakajte malo. Tudi je tak, tudi je pa ta dolgi. Pa mi to kaj pomaga zdaj? Ja, mi pomaga, mi pomaga. Naredim tak. Ok. Jes, pogruntali smo, mislim, da sem pogruntal, kako se to naredi. To je ful dober špil. Oh god, to živim, kako bom... Koliko tega prešpilo, ne? Je to verjetno rešitev, ne? To. A gre za to rešitev, ne? In tu mora zdaj kol prihajati, tu mora pa iron prihajati. Ok? In pol imam pa še... Ok, še vidim, da bom ful več mogel narediti, ker vse gremo skreftati. Tak, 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 tak. To, zdaj pa še moram nekot... napelat poleg elektriko, ki ne vem, kak jo bom sploh napelal, ker nijam placa. Se ne morem napelat. Kam dejansko mogo vsaki drugi furnace luk narediti, ali kaj? Skonverti, da bi železo prinašalo tiste naprave, ki dela Iron Gear. Ja, itak. Glej, Denis, vse strinjam s tabo, ok? Vse strinjam s tabo, ampak finta v tem, da... Jaz nijem zdaj to še v glavi, tako...
internalizirano, pač ni naš to avtomatsko delam, zaradi tega moram vse to, kar, vse to, kar pač vi ugotovite med tem, ko gledate moj stream, še samo ugotovi, zaradi tega, ker se tač ukvarjam z mehanikami, ker vseeno pač vseh mehanik še ne čisto vem, kak pa kaj. Recimo to, ravno kar me zanima, če se da kakaj lepši način to narediti. Ker vi, vidite, zdaj moram jaz zansko met noter luft med furnesami. Pa sem vse skupno narobe postavil. Mislim, da. Sem, ne? In mogo to zdaj vse skupno podretniti dol. Right? Ali ne? Je to tak, ne? Se to tak postavlja. Groza. Tako, pa še tule na začetku eno. Vidite, in bolj se moram s takimi stvarimi ukvarjati. Po pa sem ziher, da še nekdo drug je, pa pogledam tako to še boljši nared. Tako. Opala. To je preveč. Tako. Huh. Evo ga. Je se to to? Tako. Elektrika. Tako. Ok. Zdaj pa iz teh furnesov še pa jemljamo ven stvari. Tako. Tega ne rabimo tukaj. Pa OCD imam, tako da to moramo dati na drugo stran. Tako. Če bi jaz to vejo, bi že na začetku gradil tak, da bi lahko to... Da bi to delovalo. Goddammit. Re. Z mano se učite. Mimo grede Frostpunk ne igram več zaradi tega, ker je mi precej začelo štekat, no. Je za to nekaj smiselno? Ali ni? Tu prihaja kol. Po spodnji strani prihaja iron, spodje se pa jemlje iron platy. I think so. Samo zdaj še moramo kol sem napelat. Denis, vem, da se pogledam pred 20 minutami, ok? Težko je igrat pa razmišljati ob enakem času pa govoriti. Aha, se kol se že transportira sem. Zdaj me zanima, če imamo mi kakje... Imamo splitter, okej. Okay. Nice. O, to je že skoraj polno. Pa tudi moj inventor je že poln. Če se zgoraj pri koperju to obnese, pošljemo... Automatizirali tu spodaj na laki način, če se bo obneslo. Vedno isto napako naredim. En splitter, da ga čim prej dobim, pol pa od zadi pet. Kako pa tudi splitter deluje, pa tak ne vem. Tak nekot. To je že tak in tak poln, ne? Oh god. Ok. Moj inventor je poln. To je zdaj čisti proof of concept. Zaenkrat bomo postavili... Ne, tu ne morem iti mimo. Okol morem iti. Torej, tu bomo dobivali kol. I guess. Gle, ko sem vse vrgal dol okoli sebe. Lahko to vržemo vse? Ne, vem kak, ok. Moram klikati, zihar se da nekot. To ti nima elektrike, vredi je, tu imaš elektriko. Šopaj! Yes, dela!
dela točno tako, si zamisli, da mora delati. Ok, good, good, good. Tako. Zakaj pa ta največ jemlje? Ker je kao 5 dovolj ali kaj? Dobro, vse dokler jih, vrede. Ne radi več, super je. Bomo pa tak naredili in tu je spet ta štanga, kandelaber prek, vredi je. Tako. Yes! Je zdaj to? Dela, ne? Dela v nulo! Yes! In tu že prihaja lepo... Nice. To je to, ne? To je bilo zdaj težko. Zdaj pa mislim, da bi šel spat počasi. Čeprav bi še kar rad ostal pa igral, samo... Ne, gremo spat. Zdaj pa moram v bistvu vidjet, nekaj moram enostavno prebrat, se naučit. Koliko furnace rabimo, zato da lahko to pohandlamo. Pa koliko inserter rabimo, pa vse to. Ker ja, pač zdaj to je vseeno, vse skup... Pač kar tak narejeto. Super. Ok, kar šopajte noter. Kaj z onega drugega conveyor belta lahko jemljajo z druge strani conveyor belta? Ali ne? Dajmo še tu en iron chest narediti. Pa še stavljamo še dodatno poleg. Tak, joj. Ghost Gaming, še vedno isti komp, še vedno isti komp, ne vem, po 4 letih, no, ali kaj te jaz vem. Ne grafično, mislim, da samo 2 leti stara ali 3 leta. Dobro, torej to nam je zdaj dobro uspelo. Edino, kaj še moram zagotoviti je, kak iz conveyor belta vse noter v česte spraviti, ali pa kak pač nekot, ker zdaj me skrbi, da se bo tu začelo filati. Ampak mislim, da sistem zaenkrat deluje. Kaj moram zdaj pogledati, ob prilike je eno. Kak se, kak izboljša to, da ne radim tih štank, tu postavljati. Ker finta je v tem, da conveyor belt more biti tu, zaradi tega, ker drugače te rdeči nimajo dovolj veliki range. Ok, kaj pa če postavim jaz tu spodaj štango? Pa pol ni šta, ni, spet nisem notri v range, dejansko moram imeti štango tukaj, nekje, torej na poti. Šment. Ampak mislim, da lahko mi še več od tih miner naredimo, zaradi tega, ker se mi je začelo vse skup prazniti. Tako da cool. Ta pa tak ne vem, zakaj dela. Aha, ker je že polno verjetno, ker se je že ta nafilo. V bistvu je bilo prav, če bi jaz to tega vzel. Pa ga postavo tak. Pa čest. Pa še tu noter nafilo kol, evo ga. Tak.
Zdaj pa v bistvu oni čas vedno poln, pa ta konver bel bo vedno poln. Pa to mislim, da zdaj bo delalo v eno. Dok mi je tisega kola gore zmanjka. Kaj pa se zdaj s tem zgodilo? Nic se ni zgodilo, samo vse skupaj se je vstavilo. Ja, pač. Saj spekom je zmanjkalo, čist pod mače povejeno. Ja, točno tak. Wow. Jaz sem zelo podcenjeval to elektriko pač. Mislim elektriko, to je špil, to pač koliko se moramo scalati na začetku, ne. Ker zdaj vem, koliko rabimo... Koliko tudi furnace rabimo, pa kako to postaviti, bom lahko naslednjič, ko bom igral že v osnovi začel graditi tak, da bom lahko plus samo v eno smer expanda. Ghost Gaming praviš, da se spomniš, kak sem 4 leta nazaj govoril, da sem novi PC kupil, jap. Od takrat vse, kar sem upgradeal, je grafično, ker takrat, ko sem ga prvič kupil, pa bomo, še takrat nisem niti na YouTube snemal. Je bila ful neka za 40 euro grafična, pač nič ni bilo noter, no. Potem sem si pa grafično kupil, no takrat še vedno isti. Pa SSD sem si kupil, poleg HDD-a. Kar je pač tak na tak standard, že zdaj. Luka, si še tukaj? Povej mi, če se da to izboljša, če si še tu, Luka. Tote štange, ne, motijo me, da niso ti furnace skupaj. Me zanima, če zdajo te štange neko lepše razporediti. Pa zdaj sem videl, da lahko to vse podrem. Ker elektrika prije tu gor. Tako. Da malo zmanjšam število tih štankov imam, ker se nam je na nekot lepe izgledajo. A, zakaj se mi prav automatsko povežejo z onimi zgornjimi? A, to me tako moti. Če hoče napajati totele inserterje, prav se mi automatsko z zgornjimi povežejo. Dobro, okej. Ja, Tekon, se strinjam, temu se reče main bus, toliko že poznam faktorijo, ko v bistvu imaš eno proizvodno linijo, pa se vse steka tam noter, pa se tam vse skupaj proizvaja, pa pošilja naprej. Definitivno, ampak ne bi zdaj rad šel na Wiki ali pa na YouTube, pogledal neki optimalni base, pa pač samo zgradil, hočem se naučiti pač. Zaradi tega zdaj ful neoptimalno igram, mi je jasno. Kako pa deluje ti splitterje? Oh. Ok, gremo probat. Ah, ok, pač damo noter, pa levo pa desno razdeli. Cool. Dva še bomo naredili. In sicer bomo tak, pa tak. In zdaj ena tota letcev bo šla, mislim ena tota linija bo šla sem. Pa bomo pol tukaj porabili. Ena linija bo šla sem gor. Pa uporabljamo long inserterja za to, da pač ga bomo krga lahko. What, conveyor belt je mi zmanjkalo. Naredimo več. A zdaj pa arno nijam, okej.
Zdaj pa to, kar sem zgoraj za coal naredil, moram še pozaj za iron narediti. Pa to vidim, da mi je vsega zmanjkalo. Vre. O, automation 2 is finished. Ok. A, se to ti tudi dela, zdaj sem ga pa videl. Ampak dobro. Zdaj smo dobili, zdaj je kol... se tja noter fila, torej... Aha, očitno, če inserter noter vstavlja, bo vedno proba samo 5. Prek 5 pa nikoli ne bo šel. Ok, very good. Ves preostali kol. Se bo pa združil skupaj za enkrat. Satisfactory poznam drugač. Samo je še very early stage, pa bom jo igral, ko bo kaj boljši, ampak za enkrat bom kar reši Factorio še igral. Opa. No. Kako mi to... Kako se bo to ti conveyor belti so mi pa tak všeč, ne? Koliko še jih imam? 35, dobro, vrve. Okej. Zdaj pa kjer, to moram pa tu zdaj kol spraviti, ne? Tako. Kaži, imamo one, kaj varim noter? Imam, ne? Okej. Ker moram od spodaj noter iti. Tak. Pa tak. Okej. Cool. Svetovno. Še malo pa se je naš plan uresničil. To, kar sem si cel cajt poskušal narediti. Samo sem tu malo zgrešil. Tako. Nice. Vse pa sodbo je conveyor belti. Na koncu. Tak, grejo tu od spodi. Gre tu. Gre tu gor. Ovala. No. Tako. Lahko to porušimo. Lahko to porušimo. Ojo. Moj inventor je poln. Dobro. Mogoče imamo malo preč od tega kola zdaj. Čisto me bo na filo. Okej. To je to, ljudje. Prvi Viktor je dosežen, bom jaz rekel. Naša proizvodnja koperja ima dovolj kola, prek za dosti kola, pa lepo se proizvaja, super. Naslednjo, isto stvar, naredimo tule z ironom. Stari, kaki iron peče pa to, ne? Wow, wow no, drugo ne moram reči. To sploh ne vem, kako naredim.
Sploh ne vem, ker toliko irona. Ok, vse, vrede. Naravim zdaj se obsesirati s tem, koliko irona je, kako bom to dobo. Tak naredim. Začnemo lepo z enostavnim, ok? Furnace. Plup. Plup. En razmak. Plup. En razmak. Plup. En razmak. Plup. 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 Hopala. Plup. Inserterje. Čupa. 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 Čupa, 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 čupa. Pa še na drugi strani ven. Tako. Tako. Conveyor belti. Ki bojo transportirali surovino, pač zasmeltano surovino. Conveyor belti, ki mi bojo ki bojo prinašali samo malo. Surovino, torej je rudo, no. Tako. Tako. Pa še par tudi ta dolgih inserter rabim, ki je sploh. A to je fast, to pa filter. Ok, fast pa filter. Tak, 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 pa tak. Za enkrat. Če se mi manjka? Jaz rabim full irona. Tako. Lol. Tako. Tako. Odkot lahko jaz elektriko potegnem? Tu nekje prek lahko. Živim. Že se učim razdalj, že dobim občutek za razdaljem, rekel. Je zato to? Ok, ti, joj, ti še nima elektrike. Tak. Tako lepo. Tako. Še plac za expandat. Tako, tu še pol kol pride. Ki bo tako šel. Menda, ja, ok. V bistvu, hopala. Onega še rabim. Underground belta. Dva tota. Tako. Hopala, nekaj sem drugače pritisnil. Je zdaj to to? Hopala. Nope, to sem malo zafrknil. Tako. Tako. Right? Je zdaj to, ne? Jep, to je to zdaj. Še malo. Yes! Hopala. That's not good. To ni dobro. Tak mora biti, zato ja, ker že mora biti tu tak. In... Tako? Zato ja, ker to ti že mora imeti tu na voljo, to stvar. Wait, what? Kak zdaj? Aha, vse vredo, ja, vredo je. Tak. Dobro, vre, te bom porušil. Tako. Right? Je zdaj to, ne? Ja, to je zdaj to. Ok, super. Še naredimo vse tote long inserterje. To da, ker podremo, ker...
Kdo še bo to sploh gledal? To je so lost century. Tako, pa še malo več totih rabimo. Ja? Ja, ne? Right, pa še malo im elektrike zmanjkuje. Cool. Svetovno. Ok, in to... Koliko gor gre, to tega lahko porušimo, ker ga ne rabimo tule. To se bo pa na koncu shranjevalo v česte. Zanima, če se dam to neko disconver belto pobrati razen, da jih razbiješ, kao. Se da? Tako. Tako? Pa tak, ne? Pa tak, ker jih pač imamo dovolj. Conveyor belt gor. Cool, a to mi je pa tak všeč. Špil mi je ful všeč postal. Kar sem vedel, da mi bo, ne. Guess da to. Pa smo še to proizvodnjo updateali. Tak, zdaj ko imamo pa končno to naredo, zdaj pa lahko mislim, da začnemo z researchom. Menda. Lepo, lepo smo to nastavili. V trenutki. To smo zdaj takoj zgradili. In zdaj bi lahko to v bistvu transportirali mi sem, ker tukaj to rabimo. Stovno, ok. Jaz moram zdaj tule končati, ker kaj bo to se ful zavleklo. To se bo ful zavleklo. To ne rabimo toliko. Lab research, niti ne. V bistvu bi craftan, jaz imam hitrejše, če je možno. Ajde, gremo to researchat. Zdaj pa tote labe, zdaj še moramo pa to nekot zoptimizirati. Torej, kaj vemo? Ne, nočem zoptimizirati, spat moram it. Spat moram it. Denis ne bom AFK-ja. Čisto tak. Prva igra. Opala. Tako. Safe. Blaž jutri verjetno ne bom streamo, zaradi tega, ker imam do šestih. Zdaj, ker imam do pol šestih trening z otroci. Plezanje jih učim. Treniram, no. Popa, ne vem, popa verjetno rem. Popa še verjetno ostanem v telovadnici, imam plezan, no. A je jutri, blaš v službi. Začnem ob sedmih, pač od sedmih do treh imam službo. Fiksno. Razen v ponedeljek, sreda, petek, kar je tri dneve od petih. Pa končamo ob štirih, zaradi tega, ker imamo ob pol štirih klic za Američani in pač za njih je to dokaj zgodaj, za nas je pač to pol štiri popovdne, te pa pač ostanem do štirih tam. Ja. Samo sem danes jutro bil ful zaspan, tako da danes res moram iti spat, ker ni pametno. No, okej.
Zato, hvala, ste bili z mano, vem, da še bom ful užival v tej igri. Že tam šprej pa... 3, 2, 1, čao, pao. What? Nisem kliknil stop streaming. Zdaj pa si videl, kak sem jezik pokazal.